Lepo pozdravljeni. Kriminalisti in policisti so pretekli vikend zaključili policijsko preiskavo požara v Vodopivčevi ulici v Kopru, v katerem je bilo uničenih več motornih vozil. 3 stanovanske hiše pa so bile huje poškodovane. V požaru, ki se je zgodil 9. maja okoli 4. ure, je nastalo za 200 tisoč evrov materialne škode. V času požara je bilo v stanovanskih hišah, ki jih je zajel ogenj, več stanovalcev, ki so zbežali iz svojih domov. Policisti so ugotovili, da je kaznivega dejanja utemeljeno usumljen 38-letni storilec z območja Kopra, ki ga sumijo tudi več kaznivih dejanj poškodovanja tuje stvari na območju Kopra, ki so še v fazi preiskave. Kriminalisti so osumljenega izsledili in pridržali ter pri njem opravili tudi hišno preiskavo, v kateri so našli zasežene dokazne predmete. Danes bo pred ljubljansko mestno hišo potekal že 13. shod za zaščito čiste pitne vode. Mestni svetnik Aleš Primc je pred protestom poudaril, da so z velikimi napori uspešno preprečili, da bi župan Zoran Janković zastrupil vodo, ki jo vsak dan pije več kot 300 tisoč ljudi. Župan Janković ima za zastrupitev vode zaposlenih nekaj tisoč odlično plačanih ljudi, ki jih plačujemo davkoplačevalci, še pravi Primc. Kot je dejal, so zaenkrat skrajnimi napori uspešni, ter da rešujejo vodo za celo Ljubljano in celo Slovenijo. Danes obeležujemo svetovni dan čebel, ki letos v ospredje postavlja vključevanje mladih v prizadevanja za čebelarstvo in ohranjanje opraševalcev, saj gre za prihodnje skrbnike našega okolja. Da bi pomen čebel in čebelarstva poznali že najmlajši, si slovenski čebelari prizadevajo vrsto let. Tradicionalno vsak tretji petek v novembru v šolah in vrtcih pripravijo tradicionalni slovenski zajtrk, pri katerem poleg z domačim maslom, jabolkom, črnim kruhom in mlekom postrežejo tudi z medom. Slovenski čebelari so po podatkih Statističnega urada Republike Slovenije lani pridelali približno 285 ton medu, kar je 88,1% manj kot leta 2022. Lanski pridelek je bil ob tem približno 4-krat manjši od 10-letnega povprečja. Šmarska občina, v kateri je v četrtek zvečer v zelo kratkem času padlo slabih 100 litrov dežja na kvadratni meter, prednostno odpravlja posledice poplav in prizadetim občanom nudi pomoč. Občina je že bila v stiku z najbolj prizadetimi občani, o obliki pomoči pa se bodo konkretneje dogovorili v prihodnjih dneh. Dejali so, da podatkov o škodi še ni in da bo ta znana po opravljenem popisu. Na občini Šmarje pri Jelšah so tudi navedli, da je zaradi močnega deževja prišlo do razlitja Šmarskega potoka s pritoki. Najhuje je bilo v središču Šmarja pri Jelšah, kjer je v ulicah ob Šmarskem potoku in glavni cesti skozi naselje poplavilo približno 30 stanovanjskih in poslovnih objektov. Selitev občanov zaradi poplav ni bila potrebna. Sedaj pa še na tuje. Iranska državna televizija je danes potrdila smrt predsednika Raisija in zunanjega ministra v nedeljskem strmoglavljenju helikopterja na severozahodu Irana. Da ni znakov o morebitnih preživelih, so že pred tem poročali reševalci, ki so se davi prebili do prizorišča nesreče. Umrlo naj bi vseh 9 potnikov na krovu helikopterja, ki je bil po zaključku obiska v Azerbejdžanu v nedeljo na poti proti iranskemu mestu Tabriz. Več v prispevku. Iranski državni mediji so sporočili, da sta predsednik Ebrahim Raisi in zunani minister Hossein Amir Abdollahian umrla v strmoglavljanju helikopterja, s katerim sta se preteklo nedeljo vračala slovesnosti odprtja jezu v sosednjem Azerbajdžanu. Skupaj z njima je v helikopterju bilo še 7 oseb, med njimi tudi guverner province vzhodni Azerbajdžan. Še predtem je vrhovni verski voditelj ajatola Ali Hamenej poskušal pomiriti javnost. Omidvarim, hodavande mutaal, upamo, da nam bo vsemogočni Bog našega dragega predsednika in njegove sopotnike vrnil zdrave in žive. A vložki v Iranu, teokraciji mul in šerijanskega prava, kjer celotno javno življenje nadzoruje zloglasna moralna policija, so ogromni.
Država ima tudi velike zaloge nafte in zemeljskega plina, ne ve pa se natančno, koliko obogatenega urana za izvajanje jedrskega programa ima. Iran je namreč leta 2018, ko so Združene države Amerike odstopile od dogovora o omejevanju iranskega jedrskega programa v zameno za odpravo sankcij, začel proizvajati visoko obogateni uran ter omejevati nadzor Mednarodne agencije za jedrsko energijo. Če šomo, ki in džani šestit, Dragi Iranci, če mi poslušate sedaj, ali pa boste moj nagovor slišali kasneje, bodite brez skrbi. V delovanju države ne bo diskontinuitete. Helikopteri z iransko delegacijo bi se morali vrniti v mesto Tabriz v vzhodnem Azerbajdžanu in dvema je tudi uspelo. Ko tretjega helikopterja z najvišjima političnima predstavnikoma ni bilo, so reševalci sprožili obsežno iskalno akcijo, ki pa so jo v nedeljo omejevale megla, nizke temperature in slabo vreme. Globoko smo užaloščeni zaradi nesreče, čigar vzroka ne poznamo. Predsednik je kot glava države eden od služabnikov ljudi. Njemu in spremstvu pa želimo, da bi jih našli v dobrem stanju. Pomoč so takoj ponudile številne države, prednjačile pa so sosede Irana. A po 15 urah iskanja so reševalci našli zoglenele ostanke helikopterja. Prevladuje občutek strahu. Gre za čudno stanje, ki smo ga občutili pred smrtjo generala Kasima Soleimanija. In to ni dobro. Upam, da so dobro in da jih bodo našli. Političnega vakuuma v Iranu ne bo, saj bo Raisija nadomestil prvi podpredsednik Mohamed Mohber. V 50 dneh od smrti pa morajo razpisati volitve. Seveda pa bo nad vsem skupaj bedela dolga roka vrhovnega verskega voditelja Alija Hameneja. Danes bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo. Popoldne bodo posamezne plohe in nevihte, jutri bo oblačno s pogostimi padavinami tudi nalivi. Več v vremenski napovedi. Danes bo delno jasno, spremenljivo oblačnostjo, popoldne bodo nastale posamezne plohe in nevihte. Najvišje dnevne temperature bodo od 22 do 26 stopinj. Po noči se bo pooblačilo, krajevne padavine, deloma plohe in nevihte bodo od jugozahoda zajele večji del Slovenije. Najnižje jutranje temperature bodo od 12 do 18 stopinj. Jutri bo po večini oblačno s pogostimi plohami in nevihtami, možni bodo tudi močnejši nalivi. V notranjosti Slovenije bo sprva pihal vzhodnik, ob prehodu vremenske fronte pa bo čez dan zapihal jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 16 do 23 stopinj. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, toliko zaenkrat z moje strani. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.